Pozdrav, druščina! Danes smo z ekipo na poti do Cerknice. Čez en teden se bo tukaj odvijal znameniti pustni karneval, danes si bomo pa mi pogledali nekaj drugega. To je zamrznjeno Cerkniško jezero. Cerkniško jezero je eno največjih prisehajočih jezer v Evropi. To pomeni, da del leta jezero presahne. A še vseeno je v povprečju polno vsaj 8 mesecev. Jezero se napolni, ko je dotok vode večji od dotoka vode iz jezera. Močne jesenske padavine ga lahko napolnijo v samo 3 dneh, spomladi pa na polnjenje jezera močno vpliva taljenje ledu in snega. Kot vidite, sem danes oblečen kot eskim. Trenutno je tukaj na Cerkniškem jezeru okoli -5 stopinj, občutek pa je vsaj -20. Res si je težko predstavljati, da bo čez en teden tukaj v Cerknici na stotine mask rajalo na tradicionalnem pustnem karnevalu. Cerkniško jezero v zimskem času pogosto tudi zamrzne. Lokalni prebivalci ga izkoristijo in ga spremenijo v pristanišče in kot vidimo, je že v ranih jutarnjih urah zelo obljubljeno. Ja, zdaj, če je dobro vreme, pa pol malo bolj proti dneva, ne tako zjutraj, se nas kar nabere, v bistvu je jezero kar polno, tako da imamo tudi že kar izziv, da najdemo zadosti placa, da bi hokej igrali. Ne vem, v bistvu vse, kar tle vidite, je pol, v bistvu so ljudje čez, tako da pridejo pa tudi z cele Slovenije, niso samo tle okoli Cerknca, Rakek, ampak je v bistvu vse, tudi Ljubljana, iz Dolenjske pridejo, vse nas kar nabere. Voda v Cerkniško jezero priteka po več različnih poteh. Vsi pritoki, razen enega, so kraški. To pomeni, da do jezera pritekajo pod zemljo. Večina vode priteka iz Bloške in Vidovske planote. Edini površinski dotok jezera pa je reka Cerkniščica. Voda iz jezera odteka veliko počasneje kot priteka. V času brez padavin jezero presahne šele v 3 ali 4 tednih. V normalnih razmerah je Cerkniško jezero veliko 20 kvadratnih kilometrov. V času jesenskega deževja in spomladanske otoplitve pa lahko njegova velikost naraste začasno na kar 26 kvadratnih kilometrov, kar ga naredi največjega v Sloveniji. V času visoke vode na Cerkniškem jezeru nastanejo 3 otoki. Mala Gorica, Velika Gorica in otok, ki je za mano. Vasica Otok je tako v času visoke vode edina otoška vas v Sloveniji. To je vaša vas, To je naša vas Otok. Okej. Koliko je prebivalcev v tej vasi, kaj veste? Prebivalcev. Približno, ja. Zelo malo. To je bilo leta 2000. Ja, se to je že nekaj nazaj, ampak še vse. In sem mogla avto tam parkirati, pa peš, mene je bilo tako strah. So tudi medvede tle, ne, to ni tako, da bi krne. To pa res je. Ta paščovni recimo, to so kaj Vostokle ščovni. Tako ne imate, ker pejte se, ne 3. Aja? Cerkniško jezero je bilo prvič omenjeno že v antiki pod imenom Žalostno jezero, v 15. stoletju pa je bilo prvič upodobljeno na zemljevidu. Janez Vajkard Valvazor je prvi podrobneje raziskal in opisal jezero, njegova dognanja pa so mu zagotovila mesto v prestižnem londonskem društvu raziskovalcev. Ribolov v Cerkniškem jezeru je tesno povezan s količino vode. Leta 1655 jezero že kar 5 let ni presahnilo, tako da je bilo polno rib in rakov. Legenda pravi, da je knez Egenberški s enim samim metom mreže v vodo ujel za 20 vozov rib. Delovanje človeka je močno vplivalo na presihanje jezer. Skozi stoletja si je človek prizadeval, da bi bilo jezero čim večji del leta suho, tako da bi ga lahko uporabil za kmetovanje in pašnjo. Rezultat tega so bili številni poskusi izsuševanja jezera, katerim je sledilo še bolj intenzivno presihanje. Zaradi tega je od leta 1910 dalje jezero presahnilo vsaj enkrat na leto, predtem pa je presahnilo enkrat na nekaj let. Ribolov je bila pomembna gospodarska panoga na območju Cerkniškega jezera. V času Valvazorja je veljalo, da se rib ni smelo loviti, ko je bilo jezero polno vode. Šele, ko je bila voda dovolj nizka za ribolov, je zvonik v cerkvi svetega Kancijana naznanil začetek ribolova. To oznanilo je veljalo samo za prebivalce vasi Gornje jezero, ki so polovico svojega ulova darovali deželnim gospodom. Zatem je zvonik v cerkvi svetega Janeza, ki stoji za mano, naznanil začetek ribolova tudi za ostale prebivalce Cerknice in okoliških vasi.
Zimska idila Cerkniškega jezera je res čisto nekaj posebnega, tako da je lahko zelo dobro za kakšen nedeljski oddih. Upam, da smo vas v današnji epizodi navdušili, da boste obiskali ta biser naravne dediščine. Lepo bodite in srečno!